ali smo se pridali tri vrste ljudi, nevarnih ljudi, obstajali v svetu. Vidimo politikov, ki so brez konkurence na prvem mestu. Prvo so pesniki, ki je že Platon izgnal iz države, ker je bilo kot ura. Slovenci imamo še drugo posebno kategorijo nevarnega človeka, ki je gramatik. Zgled Jerneja Kopitarja, Jožeta Petrovičiča, ki sta vedno pravedni žrt, ki nam kaže, da nismo daleč od resnice, kada jih pošiljamo v pakup. Tretja vrsta nevarnega človeka je pa pedagog. Pedagoški eros je nekaj, kar pokvari mrske lepega na tem svetu in ker sem sam tudi učitelj, globoko razumem nevarnost pedagoškega karakterja. Pedagogi, učitelji se vsedemo na vsako lepo reč in jo poskušamo vzgojno osmisliti. Sam sem tukaj zato, da bi povedal za svoj greh, na ta način sem se tudi sam osebno na Wikipedijo zmislil na to, kako bi jo lahko pedagoško zlorabil. In to mi je pred šestimi ali pet leti uspelo, mi še danes povzročal vido veselja, povzročal mi toliko veselja, da se sploh ne sprašujem, da je to študentom, ki Wikipedijo matram všeč ali ne, ampak sem prepričan v pedagoško poslanstvo Wikipedije. Na začetku so obstajali se tega določeni dvomi, mislil sem, da kršim osnovne pravile, osnovna pravila tega medija, ki je lahko funkcionira v prostočasovni sferi, v prostovoljstvu, cestovnkarstvu, z nečem, kar ni povezano s šolskimi obveznostmi. No, ampak ker smo Slovenci tak narod, da brez prisile ne moremo, se mi zdi, da je to pravno koristno delo, ko povezuje to prostočasovno področje z šolsko obveznostjo. Na ta način se ta razpoka, ki obstaja v našem življenju, na drugima sferama življenja manjša in to se mi zdi civilizacijsko koristno. Kaj ne moramo zdaj v desetih minutah početi, povedati, kakšni so razlogi za moje veselje v Wikipediji, potem nam naravno, kje pa je ta mikrofon, ki se enkrat glasne, jaz sliš enkrat nekako tiho, ali to... Potem bi povedal, kakšne so glavne pozame, glavne prednosti Wikipedije in pa potem nekaj naukov z izkušenj s delom z Wikipedijo bi naštel s podarkom na tem, kar letos delamo in to je povezovanje Wikipedije z sestrskimi spletišči, to so Wikiverza, Wikipedija in pa digitalna knjižnica Slovenija. Dva razloga za veselje sta statistične narave, zato te številke so bile že večkrat navajene, ja? Slovenci so očitno zelo tekmovalni narod in zelo veseli, če so nekje na vrhu raznih lestvic. Naše pravično mesto bi bilo tam okrog 150. mesta, glede na glavarino, glede na število prebivalcev. Se pa nahajamo od tam 7. do 14. do 14. mesta po različnih kriterijih in je to v vsakem primeru privilegirano mesto, je lahko samo v veselje. Človek, ki potrebuje ponos, ki mu manjka samo zavesti, se mu samo teh nekaj številk nešteje, pa bo lahko dihal iz svojega slovenskega patriotizma, samo še vsaj še nekaj let naprej. Torej, glavne prednosti, ki jih sam naštevam, in jih drugje ne najdem, saj na tem zaporedju, na prvo mesto bi skoraj dal več jezičnost. Mislim, da je enkrat svet zaradi mnogo jezičnosti propadil, blagoslovnega potopa, je prišel Wikipedija je zdaj opet, da se to zgodovina ne ponavlja, ampak da se obrne v drugo smer. Ta globalna zadeva ni nevarnost lokalne kulturne identitete, ampak ravno nasprotno, lokalne kulturne identitete to sprašuje. Druga zelo pomembna stvar je neinstitucionalnost. Ta na južni strani Alp je navezan na take drugače avtoritete. Samo da nekdo zna komandirati, pa može težko pod okrilje. No in Wikipedija s tem, ko ni navezana na nobeno avtoriteto, na nobeno inštitucijo, na nobeno korporacijo ni zavezana, je eno pet, če traje zdaj že 10 let, je pet, da se lahko tudi slovenska politična kultura obnašanje javno z njega pomočjo spremljivo bar na bolje. Tretja reč, ki jo podarjam, to pa mogoče bolj iz svoje gorenske
provenjencija, to je pa zaslonkarstvo, ne, ki mi je še posebej pri srcu. In mislim, da tudi lomi, ruši tradicionalne slovenske odnose oziroma navade. Neautoritativnost pomeni ukinjanje enega samega avtorstva, avtorskega napuha, avtorskega ega. S tem je povezan tudi propad copyrighta, s tem samo stvari, ki potrgam na les, ne, ne grejo v to smer naprej in da ustvarijo drugačne razmere za objavljanje, kot so veljale do zdaj v knjižni kulturi. Zdaj, na zadnjem mestu, ampak ne, najnepomembnejša reč je pa to, da nas z Wikipedia in pa podobne zadeve iz uporabnikov, iz potrošnikov, iskalcev informacije, je spreminjajo v producente informacije. To je, kot mislim, prelomna, civilizacijsko prelomna zadeva, včasih pa tehnično govorim o spremljenju civilizacijske paradigme, ki jo prenašajo ta vodja z Wikipedijo na prvem mestu. In ja, tako da je rečem, vedno znova sem nad tem zadevom naučen.